Mađar ko precej nižja kot v kvalifikacijah, ne zaradi slabše izvedbe, pač pa zaradi tega, ker je bila njena sestava ocenjena za precej lažjo, torej očitno ji kakšnega elementa tu niso priznali ali pa ga ni izvajala. Ne, sestava je bila identična, vendar v kvalifikacijah je več prvin med seboj povezala in te povezave dajajo dodatne točke. Ki jih tu ni bilo. Ki jih tu ni bilo, recimo prej, ko smo gledali počasni posnetek, po skrčenem saltu je zastala, ni izvedla takoj skrčenega salta nazaj in to so vse te odločitve pri dekletih, ki imajo kar precej zahteven pravilnik. No, tole je pa zelo dobro izvedla premet v stran z obratom nazaj, vsonožen doskok in takoj iztegneni salto nazaj, vsonožen doskok. Tudi tu ni bilo povezave, ki bi jo lahko naredila. To pa je zelo težka prvina, skok prednožno, zanožno, z obratom za 360 stopinj. To pristati je zelo težko. No. Delovala je pa zelo zanesljivo pri tem doskoku. Ja, in recimo zanimivo je, da kljub temu, da je bistveno težjo prvino z lahkoto izvedla, pa potem pri tem klasičnem obratu na eni nogi za 360 stopinj, pa skoraj padec. Ampak podobnih zgod smo videli že veliko nagredi, ravno pri tem obratu na eni nogi. Koliko padcev tudi recimo na največjih tekmovanjih se je zgodilo tudi tistim iz samega svetovnega vrha. Valerija Maksuta, ki zastopa barve Izraela, je zaenkrat prva dama, tega vsaj stopničke ne more uiti. No, mislim, da ne. Kajti tole je bila razen tiste res malo hujše težave, ni bilo večjih in hudih napak. So pa drugače, no to je ta akrobatska kombinacija, kjer je bila zelo zanesljiva pri doskokih. Skok prednožno zano, ja, sedaj, ko sem videl počasni posnetek, je vprašanje, kako so to sodnice ocenile z vidika, ali je bil obrat dokončan. No, tu pa ta težava, tu se lepo vidi, kako s prsti in s krempeljčki, ki so jih prej omenila, poskušajo dekleta zadržati ravnotežni položaj. In za zaključek dvojni sklonjeni salto, težka sestava. 15.75, Valerija Maksuta, včeraj smo dejali, sicer Ukrajinka, ki pa od 13.950, torej 13.95, njena ocena še višja za dve desetinki kot v kvalifikacijah.